Četko, sploh, če si prvi, vedno prisotno neki treme. In takle sprašujem i ona se in podobne, kaj pomaga proti tremi? Vsi reče isto, kilometrina, ampak to ni res. Jaz sem poklicni šofer, pa ni nič boljš. Sporo nisem vedel točno, kako bi se lotil tega stand-upa in sem šel v ene delavnice in tam so imeli program, so rekli, nastopi bodo pred živo publiko. Fajn, veliko boljš kot pred mrtvo. A si predstavljate, nastop na Britofu, na žalah. Prliška vežica, backstage, gor na kaki drugi imaš kaj za spit, za pojest, pije se iz žare. In tam, če nastopiš na Britofu, tam imaš samo eno pravilo. Ali si za crknat smešen, če ne boj vsi mrtvo hladni. Ampak pride pa resno, vsak nastop pride, pa vsi pridejo, ne, več tavžnih obiskovalcev imaš vedno, ne. In zdaj rad nastopam, ampak sem ugotovil, da je pač tak dober, kot je, ne vem, Tin Vodopivec, Pijama, ali pa, ne vem, Vit Valič, ne bom nikoli. Ker jaz sem žal, faks končal. Hvala. Vreč, prihajam iz Šmarja, ampak živim po Ljubljani in če živiš v enem takem majhnem kraju, pa recimo v mestu, so ene take razlike, tako recimo, če greš v Šmarjo, mislim, če je v Ljubljani, ti hoče kdo kartico poslati, če mi kdo hoče kartico poslati, mora vedeti točen naslov. Če se zmoti za eno številko, jaz kartice ne dobim. Šmarjo je malo drugač. Tam lahko gor napišeš Aleš, a te dela v železarni, imajo psa, živi malo veden iz Šmarja, pa dobim. A recimo, če se rekreativno ukvarjaš z laufanjem, ne? Če greš v Ljubljani laufat, te vidi sosed, se reče, lega, trenira, viš, jaz bi tudi mogel, ne? Kurba, Šmarja je malo drugač. Če letiš od mimo prve hiše, ko letiš, recimo mimo kmetije, ko te sosed vidi, ej, prav na faci mu piše, ej, tako glihen, kak gnoj prelaga, koliko ima pa tudi cajta? Štefka, si ga videla? Tek mi je bilo dolg cajt, da je šel laufat. Tule ima vile, pa da ga vidimo športnika. In Šmarje, ne, Šmarje je blizu Rogaške, pa poče Trtka, ne? In oni imajo turizem, mi ga pa nimamo, ne? In mi vedno smo malo fauš, ne? Sem problem je, ker se tipični Šmarčan ne zna niti obnašati do turista, ko ga vidi v Šmarju. Če gledate dva Šmarčana, v Šmarju in vidite turista, ga gledata, kot da sta videla eno redko ogroženo žival. Ta greta, ne, tako se nekaj pogleda. A ga vidiš? Ful redek primer Kitajca. Mogoče Japonca. Ful redki to, ful redki. In potem on prije do tebe, da ti hoti kaj vprašati, ne. Recimo, hello, do you speak English? Yes. I'm Bishen. Eši, hvala. In te hoče kaj vprašati, tako recimo, do you know where is Slatka gora? To je ena lokalna znamenitost, Slatka gora. Yes. Zuckerberg. You go direkt, pa levo. Na konci levo. Drugač, hvala. Drugač, živim pa v Ljubljani, ne, in tudi študiral sem v Ljubljani, živel sem v študentskem domu. In men je bilo živeti v študentskem domu enako, kot da si na dopustu v kampu. Imaš skupne kolege, mislim, imaš skupne kopalnice, skupne kuhno, skupne, mislim, vedno si obkrožen s kolegi in vedno malo pijan. In vsak študentski dom ima eno legendo. Enega večnega študenta, vsi ga poznajo in je car. In nekega dne, ko ne veš več, kdo je ta oseba, potem si to ti. In je car nekaj študenta ven. In zdaj živim privati in Ljubljana se mi dopade, Ljubljani se ti hitro kaj smešnega zgodi. Prečeš, grem po ulici, nasprot mene pride en tak gospod, malo starejši, tak srednjih let s telefonom, v roki prija do mene in reče, ja, veš ko, ja, te pokličem nazaj, veš ko, imam stranko, ja, ok, ajde vok. Dobar dan, gospod, da imate mogoče kakaj euro. Kaj? Nismo navajeni, v Šmarju nimamo klošarja, ne, v bistvu imamo enega, pa še tamo hišo.
in da ni glih uradno. Ne? In on vedno fehta za 50 centov. Tako da mi ga kar kličemo 50 cent. Ampak drugače razmišljam, da biti klošar sploh ni slabo. Oni so finančno na nuli, ne? Jaz sem v minusu. Oni nima nikoli gužve na šihtu. Ste kdaj videli, da ima gužve na šihtu? Ste pred kakim merkatorjem, kjer ga videli? A vete mogoč kak euro, gospod, tako prijem do vas, a vete mogoč kak euro. Poglejte, Mirko na dopustu. Ega ni. In dohodninem ni treba plačati, nisem še videl, da bi se kdo pogovarjalo. E, in ti, daš ali dobiš? Ega ni. Ampak dobro, nima vse rožnato, če si klošar, ne? Recimo, ful težko kupuješ prek interneta. Kam ti bojo pa poslali? Kaj boš rekel, da živiš na Cankarjevi od 12 do 36? Razen, če je dež na železniški. Dopoldne noste čopova šiht. Ali še ni tega, ne? Tako da, drugače Ljubljana se mi tudi dopada, recimo, tata nova storita, zelo poglihen let, bicikl, poznate, ne? Ful dobro, ne, sposobe koles, ne, vzameš bicikl na enem koncu, se pelješ ga, odložiš na drugem koncu, mislim, ful fajn, še praktično zaston, ne. Dobro, ideja ni glih nova, ne, cigani to delajo že desetletja. Dobro, to bilo vse od mene, smo Aleš Vak, pa se vete še naprej, čau.